Izjavico bo povedal Ateja. No, en pozdrav vsem sodelujočim v nagradni igri Blender Blendtec 2016. Tukaj imamo nagrajenko, ja, Blender je res v njenih rokah. Ja. Kaj boste povedali o prevzemu nagrade? Najprej bi se najlepše rada zahvalila Kalčku, organizatorju za tole nagrado. Sem zelo vesela pa presenečena, pa moje je žal, jer nobenega drugega. Čestitamo. Hvala. Pa še našemu partnerju, ki je distributer Blendteca, se zahvaljujem. Tako. Hvala lepa, no, Barbarili, a ne? Hvala. Hvala.